Dober dan in lepo zdrav, energijske napovedi dneva. Z vami sem Andreja, torek 25. julije in celoten dan boste lahko preživeli sproščeno, saj je Luna v tehtnici in vas vse do 18.55 vodi v prijetne odnose, zabavo, nego telesa in duha, predvsem pa v povezovanje z umetnostjo, tako glasbo kot lepoto v oblikah in barvah ter ljubeznijo. Po 19. uri, ko Luna pride v Škorpijona, pa boste postali bolj strastni, intuitivni in pripravljeni na izkazovanje čustev, zato lahko, da bo še zanimiv večer. Vrtnarstvo je čas za cvet, za nego, sajenje in saditev cvetnic, ter za presajanje lončnic, tudi za estetsko urejanje vrta, pa tudi za to, da pregledate elektromagnetno vrtnarjenje, ki prinaša zanimive rezultate. Preverite na internetu, tudi v Facebook skupini, ki je v slovenščini, lahko dobite zanimive podatke. Tudi v prehrano je smiselno dodati več cvetne zelenjave, kot so cvetača, brokoli, artičoka, kreša in bezek. Najmočnejši vpliv boste čutili dvojčki, raki, tehtnice, škorpijoni in vodnari. Barva dneva je danes magenta.